Na lep sončen zimski dan smo odšli na obisk na Jezersko, točneje na Šenkovo domačijo. Domačija je tradicionalna, ker gruča hiš in gospodarskih poslopij tvori zaključeno celoto. Sedanja gospodarja sta domačijo pred leti rešila propada. Obnovila sta hišo iz leta 1521 in na noge postavila kmečki turizem. Hiša je imela v osnovi le bivalno pritličje in skoraj prazno velikansko podstrešje. V pritličju so uredili kuhinjo, shrambe, recepcijo in jedilnico, pod streho pa v lesu urejene turistične sobe. Na kmetiji redijo le slovenske avtohtone domače pasme. Imajo status ekološke kmetije in so zavezani k pravilu zelenega ključa, ki jih obvezuje, da morajo zelo skrbno ravnati z naravo in porabiti čim manj papirja, vode, elektrike in drugih energentov. Bili smo tudi prvi, katerim so s ponosom pokazali novo kurilnico na lesne sekance. Zanimivo, da turistične sobe niso označili številkami, temveč so jih poimenovali po dejavnostih, ki so jih opravljali njihovi predniki. Poleg nastanitve gostom nudijo tudi zajtrk in večerjo. In sledijo načelu, da glavne prehranske surovine predelajo sami. Del njihove ponudbe predstavlja tudi kemping prostor. Gospodarico Virnik Karničar Polono smo poprosili, da nam nekaj pove o sami prenovi hiše. Hišo smo obnavljali v dveh fazah. Začeli smo decembra 2015. Najprej se lotili spodnjega dela, se pravi pritličja. Tukaj so te metrski zidovi, ki jih je bilo treba ojačati, podbetonirati, narediti vez okrog in okrog, zato da je hiša pravzaprav skrb stala. In pa tudi nekaj jeklenih vezi so naredili, da so severno steno učvrstili in jo povezali. Noter smo potem umestili kuhno, recepcijo, jedilnico, črno kuhno smo ohranili. In potem, ko smo videli, da zadeva laufa in da imamo veliko povpraševanje po sobah, smo se odločili še za drugo fazo obnove, to je bilo pa podstrešje. Podstrešje je bil prej čisto neizkoriščen, gre za kvadraturo 16x16 metrov, tako da je bilo možno gor umestiti po taki zelo dobri tehtni analizi sedem enot, od tega je en štiriposteljni apartma, en dvoposteljni, potem sta dve troposteljni sobi, pa še tri dvoposteljne, malo manjše, pa še ena taka manjša konferenčna soba oziroma soba za druženje. Hiša izvira iz začetka 16. stoletja. Se pravi, lahko da je bil začetek hiše, ta konc tukaj, že izpred 1500. Sedaj, ko je vse obnovljeno, nas je zanimalo, kako je celoten potek del stare hiše spremljala lastnica. Mi je jasno, da je to za marsikoga breme, težava, kaj zdaj s tem narediti. Nima ne sredstvo, ne znanja, ne podpore širšega okolja in je to težko ohranjati. Zato je fajn, če dobi enega sogovornika, pa tudi vsi konzervatorji niso v redu. To jaz lahko tako povem čist odkrito. Bi tudi tam mogli imeti več posluha. Mi smo imeli srečo, no. Ne vem, kaj ne rečem. Ampak ta ohranjena kulturna dediščina je za vas tudi velika prednost danes na tržišču, ne? 100%. Bila je pa za mene kot otroka strašen breme. Jaz, ko sem tle odraščala, v te razcapani srednjeveški hiši, jo, groza. Pa še kmečki otrok sem bila. Sedanja lastnica je prvotni hendikep stare zanemarjene hiše spremenila v svojo veliko prednost. Tukaj se sama počuti odlično in idilo srednjeveškega kmečkega dvorca deli z gosti in domačimi živalmi. Jaz bi zaželela vsem mojim kolegom in kolegicam iz podeželja, iz kmetij, da kljub čudnim časom ne obupajo, da gledajo naprej. Leto 2021 bo sigurno boljše leto, kot je bilo 2020. Kar pogumno naprej in ostanimo zdravi.